S tekmo sem kar zadovoljen, v bistvu po delih. Zadovoljen sem s prvi tremi četrtinami, ki so punce res dobro odigrale. Potem smo se pa v četrti prehitro predali in vrgli puško v koruzo, tako da s tisto četrto četrtino pa nisem zadovoljen. Je pa Celje realno toliko močnejši od nas, da je rezultat verjetno prav pokazatelj razmerja zdaj moči.